lepo pozdravljeni. Besedo prepuščam kar omizju in sicer našemu današnjemu gostu, Igorju Omerzi, avtorju knjige, ki jo bomo danes predstavili. Marin Maver bo predstavil avtorja in okoliščine, v katerih je nastala knjiga, ki govori veliko o zgodovini in o poteku Drage od začetku do demokratizacije v Sloveniji. Prosim. Bomo kar začeli. Jaz bom sicer kratek, ker glavno besedo bo danes imel avtor knjige te raziskave o Urbi in Dragi. Naslov Karla, Urba o Dragi. Avtor Igor Omerza je zadnje čase precej znan ravno po svojih publikacijah, ki jih dela na podlagi dokumentov, ki so se ohranili od znanega uničevanja ob osamosvojitvi. Igor Omerza je pravzaprav po poklicu ekonomist, končal je ekonomsko fakulteto, bil je direktor podjetja Mikroada, ki pa je še danes obstaja, in kot je v Gorici hudomušno rekel, to je, on je bil šef Janeza Janše na Mikroadi. Sodeloval je pri gibanjih o osamosvojitvi in demokratizaciji Slovenije. Takrat je sodeloval tudi v odboru za človekove pravice, ki je bil takrat ustanovljen za obrambo štirih, ki so potem imeli proces. Zgodba je dobro znana, čeprav je še 25 let od tega. Ampak potem je tudi izvoljen v prvi parlament slovenski, se je tudi politično udejstvoval, imel razne funkcije v raznih odborih. Po tej fazi pa je politiko opustil in se posvetil raziskovanju dokumentov. Doslej je Igor Omerza izdal kar nekaj knjig. Bom preveril kar tukaj na tem papiru, ker drugače na pameti še bi ne znal. Napisal je knjigo o Edvardu Duhovniku, osebni dosije številka 584, potem knjigo Od Belce do Bjekovca, ali kako sem zljubil bombo, 88 stopnic do pekla, kako je Zemljaričev Janez v grabu Bato Todoroviča. Zadnje čase lani je predstavil v Ljubljani knjigo o Novi reviji, Veliki in dolgi pohod Nove revije. Še prej tudi knjigo o četvirici, JBTZ, o procesu proti četvirici. Nazadnje imamo danes pred seboj to knjigo o Karli, oziroma o Dragi in zasledovanju Udbe glavnih protagonistov okoli Drage. Jaz bi skoraj kar dal besedo Igorju Omerzi, da predstavi publikacijo, ker bo še največ povedal o Dragi in o Udbi in o vsem tem okoli Drage. Samo še besedo, delo je nastajalo nekaj časa, naročeno mu je bilo že pred nekaj leti in je ob drugem delu spravljal dokumente v mapo, iz katere je potem nastala ta knjiga. Sumim, da ima Igor Omerza tudi še kakšno drugo železo v ognju in da bo še kakšna knjiga nastala na podlagi dokumentov, ki jih je našel, hrani in obdeluje. Prosim. Hvala. Ni bila mapa, je bila več mapa. Prav lepo vse lepo pozdravljam, še posebej udeležnice študijskih dni iz obdobja, ko je Drago in njene akterje in simpatizerja nadzirala slovenska tajna politična policija, ponarodila Udba. Karla je kodno ime, pod katerim so udbaši spremljali študijske dni. Meni se ti to kodiranje prav dobro simpatično, no lepo imeno. Kaj tako dokumentiram v knjige, je bilo to vohljanje in onemogočenje Drage obsežno in kontinuirano. Ter zato blago rečeno zelo neprijetno, ali kot o tem lepo zapiše Boris Pahor v Moje skvota. In si jih je človek smel bati, saj so ti znali izkaziti življenje. In pred mnogim Slovencem in Slovenkam v matici in po svetu so ga tudi resnično hudo izkazili, tisočem celo oduzeli. Ker vemo, da je bila večina dokumentov Udbe uničenih, se lahko predstavljate, kako obsežna bi bila Draga,
če bi imel na razpolago vso Plutovsko gradivo v študijskih dnevih. To bi bilo vredno, bi mogel napisati knjigo z 10.000 strani. To pomeni, da mogel delati selekcijo, ampak tako knjigo bi sigurno pisal okoli 20 let. Tako da včasih sem vesel, da sem tukaj uničil. Podnaslov je Udba v dragi. Ne, nekaj, pa veliko sem uničil. Pravzaprav podnaslov je torej Udba v dragi. Ampak ne gre samo za prikaz udbovskega, čeprav večinoma te udbovske zavezovanja. Ampak sem tja uporabljal tudi drugo dokumentacijo. Naprimer, dokumentacijo propadlega sovjetskega socialističnega režima, naprimer partijsko in SZLJ-sko dokumentacijo. Uporabljal pa tudi pozitivno dokumentacijo, demokratične asociacije, predvsem društva sovjetskih izobražencev, kjer sem nekako skušal tudi prikazati v knjigi neko genezo nastanka študijskih dni. Iz razloga, da ni ohranjeno vso arhivo, vso gradivo, izhaja tudi neka vsebinska strukturna značilnost knjige. Namreč, ker Karline vsebine podajam zaporedoma po letih, od leta 66 do 90, prejšnje stoletje seveda, so nekatere leta bolje obdelana kot druga in nekateri posamezniki, o katerih so ohranjeni številni dokumenti, so večkrat omenjeni kot nekateri veliko bolj pomembni akteri drago. Najbolj je to vidno recimo pri Vinku Levstiku. Če pogledate tlele, to je dosje, ki je ohranjen o Vinku Levstiku v arhivu Slovenije, pa še na drugih koncih se ga najde, tako da v njemu je veliko ohranjenega. Zato je tudi v Dragi se mi zdi največkrat omenjen v knjigi. No, oče in duša Draga, ne, verjetno tle ne treba posebej podarjati, je bil Jože Peterlin. Zato sem v knjigi tudi predstavil njegov kratek življenjepis in tudi dokumentiral, kako ga je Udba spremljala že pred Drago, že pred Karlo, že pred se začeli Drage leta 66. Tudi ostali glavni organizatorji Drage po Peterlinovi smrti, Sergej Pahor, Marij Mao in Saša Matelanc, so dobili svoje odmerje za sodelovanje, kajti Udba jih je opisovala kot ultraklerikalno trojko, takim ne bodi ga treba, pa je seveda sledoval, ko smo to rekli v vojski, v JLA, strog udbovski nadzor. Zdaj, ohranjeno je kar nekaj tako imenih udbaških indikativnih biltenov, namenjenih slovenskim komunističnim voditeljem, kjer so obširno povzeta predavanja in diskusije ter večkrat priložena kar celotna predavanja. Naprimer, gled na sliki vidite indikativni bilten, indikativne biltene iz leta 1984, notri tudi bilten iz 15. septembra 1984, v katerem je prepis vseh predavanj na Karli 1984. 15. septembra, končana se pa Draga 2. septembra. In tudi krajši povzetki vseh predavanj in tudi povzetki vseh diskusij. Zdaj pa se pravi, da se lahko že deset dni po Dragi komunistični voditelji uživali v branju vseh Draginih vsebin. Zdaj pa mi pa vemo, da so organizatorji se celo leto trudili, prepisovali, tipkali, tiskali, izdali, so uporabljali skoro vedno celo leto, da so izdali zbornik z vsemi predavami. Če bi šli neko španovijo z tajno policijo, bi to naredilo lahko 14 let. Ne. Našel sem tudi dokumentirane primere, ko je Udba ukradla predavanja pred začetkom Drage. In je že v tem uvešala seveda ta iste komunistične partijske politične voditelje v Sloveniji. Zdaj pa, v udbovski dokumentaciji, ki ni bila na razpolago, je razvidno, da so razna indikativna in analitična gradiva o Karli dobivala predvsem naslednja deveterica slovenskih komunističnih voditeljev. Vidite, tukaj so lepo napisani Edvard Kadel, France Kopit, Stane Dolanc, Milan Kučar, Mitja Ribičič, Viktor Aubel, Sergej Krajder, Franče Pinc, Andrej Marinc. Seveda je, naprimer, Kadel prenehal ta gradiva dobiti v 65. pač preminil. No, Kučan pa se je pridružil tej preko elitni ekipi pravo leto 1969. Zakaj šesterica poročenih prvih šest? Zato, ker so ti svoj čas ali organizirali, ali operativno delovali v ali za ene oblik tajne politične policije. Mislim na voz, ozno, udbo ali kos. Zdaj morda čisto nekaj par besed o udbi. Prav verjetno večer nam je veliko veste o tem. To je bila jugoslovanska tajna politična policija ali bolje rečeno tajna politična policija jugoslovanskega komunističnega vrha.
Gre za izpeljavo iz kratice njenega dolgoletnega uradnega naziva v srpskem jeziku, namreč UDB, Uprava državne bezbednosti. V slovenščini je bilo to Uprava državne varnosti. No, UDB se je najprej imenovala OZNA, oddelek za zaščito naroda, ustanovljena je 30. maja 1944, to je nekako rojstni dan UDB-e. In so imeli vsakič praznik, velik varnostni, takrat vsako leto so imeli v Socialistični republiki Jugoslaviji oziroma Sloveniji. Šele po vojni leta 1946 dobi ime Uprava državne bezbednosti. Leta 1967 se spremenuje ta uprava v Službo državne bezbednosti v slovenščini, Služba državne varnosti in potem imenom je Sloveniji tudi propadla. Seveda je postoji neka žalostna specifika, da je Edvard Kardelj že 15. augusta 1941 organiziral tajno in morilsko politično policijo ali VOS, varnostno-obveščevalna služba. Zdaj, UDB-na prvenstvena naloga ni bila borba proti tujim obveščevalnim službama, predvsem proti notranji opoziciji, resnični, umišljeni ali potencialni in politični migraciji. UDB je uporabljala številne preiskovalne, zasledovalne, zavarovalne in tudi klasične zločinske metode, ugrabitve, bombne eksplozije, umore, te tudi v tujini, predvsem v zadnjem obdobju, in zato lahko govorimo tudi o razprostranem mednarodnem državnem terorizmu UDB. Najbolj spremljan posameznik v Sloveniji je bil Edvard Kozlek, najbolj nadzorovana inštitucija pa Slovenska katoliška cerkev. Edvard Kozlek je bil tudi predavatelj na Dragi 70, no tudi mnogi drugi predavatelji ali udeleženci ali organizatorji Drage so dobili svoje porcije zavarovanja in ovajanja. Naprimer, Alojz Trebula, pomemben organizator, Karle in njen sebinsko vredno najbolj pomemben tvorec, je imel grejene mikrofone v zidu. Franc Jeza, prav tako je bil velikega brata v zidu, vizionar slovenske osamosvojitve in predavatelj na Dragi. Dalje, Boris Pahor, tudi predavatelj in razpravljalec na študijskih dnevih, so poleg nastavitve mikrofona v stene, UDBAŠ tajno premetali tudi bivališče v Trstu. Poudarjam v Trstu, v tudi državi. Zdaj, Mari že nekaj povedal v teh knjigah, jaz bi še enkrat ponovil, če koga repertoar teh udbovskih metod in sredstv bolj zanima in bo našel v teh knjigah Edvard Kozlek, JBTZ, veliki in dolgi pohod Nove revije. Če ga pa zanimajo najbolj brutalne metode in sredstva, torej ugrabitve, bombne eksplozije, umori, pa v knjigah od Belce do Velikovca, 88 pekla in kliči U za umor, ker je U seveda pomeni tukaj udbo. Glede vseh šest omenjenih knjig, pa tudi ta knjiga o Karli, so po žanru, po mojem mnenju, kot avtor se težko ocenjujem, ampak so po mojem mnenju kriminalke, ali bolje rečeno politični trilerji, ki pa niso literarne fikcije, ampak zgodbe napisane na podlagi dokumentov, ter tako samo potrjujejo znano resnico, da življenje piše take zgodbe, ki si jih ne more izmisliti niti najbujnejša literarna mišlija. Preden preidem na obravnavanje nekaterih karnih zanimivosti, samo nekaterih sredi, ker ni časa, moram predstaviti nek splošen udbovski dokument, ki je ključen za razumevanje zavrženega delovanja socialističnih oblasti v Sloveniji do enega dela narodne skupnosti v Italiji in seveda s tem tudi do Drage. Namreč, aprila 1973, to je ta dokument, je vodja udbovskega sektora za tujino, Boris Podbevšek, predlagal načelnik udbe Egonu Konradu, akcijo Vzhodi in njeno memorandum, citiram, katere osnovni cilj je zavarovanje slovenske manjšine v Italiji pred raznarodovalno politiko italijanskih oblasti, to je hvale vredno, ter skupin, ki znotraj njeni proti SFRJ zgradijo enotnost manjšine. Že s te opredelitve se vidi sprevrženost naše tajne policije, ki je v isti koš metala italijanske raznarodovalne pritiske na manjšino in tistih skupin znotraj nje, ki so kritične glede na nedemokratični režim v matici. Da kot bo razvidno odaljevanje, so bi stvari še dosti hujše, saj je ta dokument bil skoraj izključno upenen proti enemu delu slovenske narodne skupnosti. Tako dva kot odbivati po nekaterem, ne, postavili na nadaljevanje. In ne toliko proti italijanskemu nasilju nad zamejci. Čeprav je bila namen akcije, ne bil ravno to. V dveh priloženih operativnih dokumentih vidimo, da so se številne udbovske, memorandumske, programske naloge so bile tudi naslednje. Okrepitev ovaduške mreže do desne skupine društva slovenskih izobražencev v Trstu, posebno njenega klerikalnega in večinskega dela, preko vsakoletnih študijskih dni slovenskih izobražencev v Dragi. Dalje, intenziviranje obdelave jambov, to
nadzor nad Borisom Pahorjem. Dalje, večje angažiranje novodukov, Udba piše sodelavcev, ne, v posameznih centrih v zamestju in operativne prodore vanje, naprimer Radio Trst A. Dalje, stalno spremljanje študijskih dni slovenskih izobraževalcev v zdravju pri Trstu tako v operativnem kot analitičnem smislu. Dalje, analitično delovanje ali spremljanje periodičnih publikacij, ki izhajajo v italijanskem zamestju, naprimer Zaliv Mladika. Jaz pravim, da res se mi zdi pravi čudež, glede na to, da je jugoslovanski totalitarni socialistični režim podobno deloval tudi na dvojezičnem Koroškem, da so zamejci sploh preživeli to totalno vojno socialistično-komunistične sovjetske matice proti lastni narodni skupnosti. Zdaj gre pa ne nekaj karnih zanimivosti. To so dokumenti, to so dva dokumenta Društva slovenskih izobražencev. Ne, ne v Baška, to so dogodki. Tukaj samega društva. Slovenski, recimo, to je zanimiv primer, slovenski režimski kulturni papež Josip Vidmar je sicer 9. maja 1972 potrdil udeležbo na Dragi, tudi dobre tri mesece pozneje je na Jožeta Petrlina prišlo vljudno Vidmarjev pisnice, datirano 17. augustom 1972, to je na desni strani, to je drugo pisnice, prvo je, ko potrjuje, drugo je, ko piše naslednje. Spoštovani gospod profesor, v zvezi z najnim pogovorom v mojem predavanju vam moram z obžalovanjem sporočiti, da svoje obljube ne bom mogel držati, ker mi zadnji čas tega zdravja ne dopušča. Seveda Vidmarjev zdravje avgusta ni bilo nič drugačno kot maja, kot je za prvi duš obljubil, da pride na Drago. Toda vmes so očitno bili pritiski in tako Josip Vidmar pod izgovorom šibkega zdravja predavanje odpovedal. Od takrat so se v društvu odločili, da imen predavatelju ne daje v javnost. Pred začetkom Drage. Toda v moje knjige je dokumentirano, da so Baški izvedeli za večino dnev študijskih predavateljev in se torej te skrivalnice pravzaprav niso odnesle. To je pa dokument, ki se ga našel, ko je bila Draga v tisku, zato ga pač v knjigi ni. Kam pa zdaj predstavljam. Tukaj gre leto 75. To je v letu, ko sta Boris Pahor in Alojz Rebula, natančneje 18. marca 1975, objavili v Zalivu in Kosovelji knjižnici delo z naslovom Edvard Kozl, pričevalec našega časa in njen tudi Kozl kot pričevanje po vojnih pobojih, ter tako sprožila atomsko bombo, ki odmeva še dan danes, je režim takrat seveda podivjal in žrtev te podivjanosti je bila tudi Draga. Namreč v Dragi takrat tisto leto kar trikrat razpravljali predsedstvo Socialistične republike Slovenije. In končno julija 1975 se prav tik pred Drago sprejel stališče, da se vsem povabljenim udeležencem iz srca Slovenije na zborovanje v Dragi svetuje, da se tega zborovanja udeleže. To je ta dokument, ki sem ga razrezil, ker dolažal nekaj strani. Je pa seveda autentičen. Zdaj, praktična posledica, jih je bilo kar nekaj, recimo, že napovedani predavatelj, tigrovec Albert Rejec, je avgusta 1975 bil obisk znanca Janka Jerija, drugače tudi udbovskega zaupnika, in tam je nastop na Dragi odsvetoval. Morda bi v tem še pripomnil, kako to dokumentira soproga oziroma vdovca po Rejcu, gospa Tatjana Rejec v knjigi Partija Tigrovci, da je maja 1948 Udba celo načrtovala umor Alberta Rejca. Ko smo že pri tem, naj povem, da je Udba še pred študijskimi dnevi načrtovala ograbitev Vinka Levstika in Franca Jeze, pa tudi Mirko Javornik, emigrant politični, se je vse z leti, če se gibal tle po blizu meje, stalno bal likvidacijo, pri tem stvaril tudi Cirila Žebota. In še, Ljubo Sircije, to je vse v knjigi opisano, ko se je gibal v bližini jugoslovanske meje, naprimer Trstom, čitno tudi na občinah, samo stalno nosil pištol, ki mu je posodil Vinko Levstik, no tudi Levstik, ki je bil skozi ogrožen. Moram priznati, da se težko predstavlja Ljuba Sirca s pištolom. Ampak tako je bilo. Glede na sklep predsedstva, tistega, ki sem ga prej uprili, je padel po Dragi še en močan udarec, citiram avgustovsko poročanje o duha roka, kodno ime. Izvršni odbor SPGZ je sklenil, da se ne bo udeležil študijskih dni v Dragi pri Trstu, ker se predavanja o 30 letnici osvoboditve ne dotikajo partizanskega boja, kar pomeni, da prireditelji letošnjih študijskih dni v Dragi nočejo proslavljati tega boja. Tudi Primorski dnevnik se je odločil, da poslal na študijske dneve le manj pomembnega novinarja. Za Špicla Roka, tu je ta dokument, ki je to poročilo na osnovi njegovega poročanja napisano, vem samo to, da je bil član vodstva SPGZ.
Draga 86, udeležil se je tudi dopisnik RTV Ljubljana iz Nove Gorice Marjan Drobež. O Dragi 86 je Drobež promptno sestavil interno informacijo in 8. septembra poslal Borisu Dolničarju, direktorju in glavnemu uredniku Radia Ljubljana. Ta je urno dostavil tovarišu Milanu Kučanu, takratnemu šefu slovenskih komunistov. Komunikacija med Dolničarjem in Kučanom je potekala preko šefice Kučanovega kabineta Bojane Hudales, sicer bivše Udbovke, ki je v svojem tajnem policijskem stažu bedela nad Borisom Pahorjem in njegovim nadležnim protirežimskim zalivom. Bojana Hudales je Drobežev pisarijo spremno opombo dostavljal tovarišu Kučanu 10. septembra 1986. V opombi je med drugim zapisala, da so Drobežev ocene in ocene Primorskega dnevnika o Dragi skoraj identične in da je potrebno te ocene o Dragi, poudarjam, primerjati še za informacijo SDV, se pravi za informacijo Udbe. Torej so primerjali tudi to v kabinetu, oziroma na vrhu partije, z to, kar so dobili od Drobeža, preko Dolniča, so tudi primerjali s tem, kar je pisala Udba. Konec januarja 1989 je šef slovenske Udbe Ivan Eržen poslal šefu slovenskih komunistov Milanu Kučanu državno tajnostni tekst značilnosti varnostnih razmer v SRS januar 1989. V njem sicer ne najdemo neposredne omembe Drage, vsekakor pa opis delovanja nekaterih pomembnih udeležnicov Drage in splošni opis delovanja meščanske vrstnice, slovenske politične emigracije ter tudi stanja manjšine v Italiji. S prikazom tega dokumenta v knjigi Ukarli in te direktne komunikacije med vrhom Udbe in partije sem skušal tudi dodatno dokumentirati tesno prepletenost politične policije in komunističnega vrha, še posebej zato, ker iz samega naslova dokumenta razvidno, da so se takšna udbovska poročila mesečno pošiljala šefu slovenskih komunistov. To je pa že Draga 90, vidite tukaj za Petaletom premierom, takratnim demokratičnim izvoljenim prvim po vojni, je slika Petalinova. Ker so bile aprila tega leta izvedene prve povojne demokratične parlamentarne volitve in je posledično 17. maja nastopila nova Demosova vlada, je Udba kot tajna politična policija končala nadzor nad samimi študijskimi dnevi. Saj Drago 90 med drugim, kot sem že rekel, počastil tudi premijer Lojze Peterle. Ne glede na to, pa v planskih udbaških dokumentih iz leta 1989 in celo iz februarja 1990 najdemo neposredno ali posredno omenjeni Drage oziroma napoved spremljanja pomembnih dragašev. Tukaj je dokument, ena stran samo, drugače je tukaj nekaj strani, vse sem objavil v knjigi. In v tem dokumentu najdemo, recimo, to je bil program za leto 90, torej, najdemo v dokumentu, imenov se je Razseljenec, in je bil, to je bila neka raziskava, ki je bila uvedena leta 89, je bila namenjena predvsem spremljanju slovenske emigracije, najdemo naslednje točke. V točki naloge Centra službe državne varnosti na mesto se nahaja naslednji odstavek. Preko operativne pozicije Otmar spremljati Drago 90 s ciljem utrjevanja njegovih stikov s posameznimi političnimi migranti in ugotavljanja aktivnosti v zvezi s svetovnim slovenskim kongresom med to strukturo. Rok 39.90. Zadolžen za to umazano roboto je bil ljubljanski udbovec Tomaš Kermauner. Dalje v istem dokumentu v točki naloge Centra službe državne varnosti Postojna izvemo, citiram, sodelavce Janez angažirati za aktivnost spremljanja varnostno pomembnih srečanj slovenske politične migracije na območju slovenske zamejstva. Draga 90, Slovenski svetovni kongres. Rok programsko obdobje zadolžen za to umazano roboto je bil postojnski udbovec Miloš Škapin. Dalje v istem dokumentu točka naloge Centra službe državne varnosti Koper izvemo, citiram, ugotavljati predavatelj in spremljati aktivnost Društva slovenskih izobražencev v zvezi s pripravami in potekom Drage, rok programsko obdobje. In končno, v istem dokumentu, v točki naloge Centra službe državne varnosti Ljubljana okolica, najdemo, citiram, spremljati priprave Društva slovenskih izobražencev za vsako letno prireditev Karle, rok 39.90. Predložen za to umazano roboto je bil udbovec Milan Pekarič. Tu je Karla zadnjič omenjena glede na ohranjeno udbovsko dokumentacijo. Kakorkoli že pričujoča knjiga v Karli, sem že rekel, bi bila lahko veliko obsežnejša, če bi bilo vse gradivo propadlega režima ohranjeno, če ne bi ta isti režim v svojih zadnjih zatlajih marca, aprila in maja 90, že po demokratičnih volitvah, torej v času pred, med in še po prvih povojnih demokratičnih volitvah, zavzeto kuril ali spreminjal v udbovsko in tudi ostalo režimsko dokumentacijo v okviru na dokašu.
Obvezno navodilo o tem, vsem 13. regionalnim centrom glasbe po Sloveniji in oddelkom uprave tajne politične policije v Ljubljani zapovedovalo, da se to mora zgoditi do 1. aprila, se pravi, do tedna pred demokratičnimi volitvami. Iz te dokumentacije, ki sem jo prodobil v arhivu Slovenije, je razvidno, da se je uničevalo še po 1. aprilu. Zadnji zapis v uničenju gradiva, ki sem ga našel, datira na 16. maj 90, en dan pred nastopom Demosove vlade. 10 dni poprej, 7. to je pa ta slika, 7. maja 90 je ekipa Tehnika Mladine ujela enega izmed številnih uničevanih dokumentacijskih kovojev predhodno v papirnico Količev. In 11. maja objavlja Stojkov fotografijo tega majskega čiščenja. Tam niso analizirali teh dokumentov, ne? Tam so jih uničevali seveda. Iz dokumentacije, ki je na razpolago v arhivu, je razvidno, da se ta uničenje papir nanašal tudi na Lipo, ali je tajno udbovsko spremljanje društva slovenskih izobražencev. Prav tako je izginila glavnina dokumentacija o spremljanju Drage ali Sky akcija Karlo. V ohranjenem delu arhiva slovenske tajne politične policije tudi ni več mogoče najti dosjerov oziroma obdelav pomembnih dragašev, naprimer Franc Jeza, Kodnan Zrovan kot separatist, Vinko Ošla, anarhist, Boris Pahor, Jambor ali Ljubljančar, Alojz Rebula, Meščan ali Osredka, Viktor Blažič ali Blač, Franceta Bučarja, Kodnan Zrovan kot Tikraš in še bi lahko naštevali. No sem in tja se najdejo večji ali manjši ostanki teh dosjerov, ker so delo večji kopija vložili. Drugače te knjige seveda niti ne bi mogoče napisati. Potem se mi pojavlja naslednje vprašanje, to je tudi včeraj diskusija tukaj. Koliko pa so v tem 25-letnem obdobju študijskih dnev in slovenskih izobražencev vplivali na demokratizacijo in osamosvojitev Slovenije? Na tako vprašanje ne moramo natančno odgovoriti, ker ne moramo iz zgodovine izločiti Drago in gledati, kako bi se zgodovina odvijala brez študijskih dni. Vsekakor pa se ideje Drage kljub številnim družinskim oviram prodirale v matico in pomembno vplivale k temu, da je prišlo do osamosvajanja in demokratizacije Slovenije. Da je bila Draga pomembna, kaže tudi negativna slika tega, mislim negativna, ker je Udba pač njih spremljala. Ker je Udba tako obsežna in kontinuirana spremljala Draga, že to pomeni, da je pomembna, da se je režim te Drage bal. In zato Draga ostaja seveda svetla točka v tem dolgem razvoju, mukotrpnem razvoju Slovenije k demokratizaciji svetovne države. Hvala lepa. Kamen ali pa proučujemo študijsko. To je zdaj zaključena ta predstavitev. Samo imamo nekako 10 minut časa, če bi kdo imel kako vprašanje ali kratko pripombo k temu. Mikrofon je kot vedno na Dragi odprt, tudi danes, in svoboden, če nas ni več strah. Če ni pripomb, bomo naredili pauzo, v kateri se bodo mladi pripravili za svoj nastop. Mi se bomo pa malo podružili v šotoru ali pa zunaj šotora, ker je bolj prijetno, bolj zračno. Vabim vas k nakupu te knjige in tudi drugih, če da zanimajo. In če kdo želi podpis, pravi Igor Omerza, da je tukaj pripravljen, da bi podpisati.
Sergij, prosim. Čez nekaj minut se prosim vrnite vsi na svoja mesta, da obrnemo novo stran letošnje drage. Omerzi, Igor Omerzi, najlepša hvala. Mari Maver je rekel, da postavimo kamen, na to on je postavil knjigo. Ima 700 strani, ampak se bere kot roman. Boste lahko uživali ob branju te knjige. Hvala lepa.